Evropski projekt, ki ga imenujemo Evropski teden mobilnosti, sicer se uradno začenja jutri in končuje 21. oziroma 22. septembra. Košarkarski turnir naj bi sicer postal tradicionalen, danes sicer prijavljen 5 ekip, 4 boste tekmovale, pomembno je seveda se v svojih močeh, ampak pomembno je sodelovati. Evropski teden mobilnosti poteka že več let v različnih evropskih državah, je vsako leto naravnan na neko drugo geslo, ves čas pa je vse povezano z željo po tem, da bi uporabljali različne načine gibanja, seveda se odločijo z naravo, torej tudi okoljsko ozaveščenost. Se pravi, da bi uporabljali javni prevoz, kolesarstvo in seveda tudi peško pri semanju, torej osebne avtomobile. Za ovod pa vas bodo ogrele plesavke skupine Days Girls, ki jih vodi Sabina Gosenca. Tako da upam, da bo prav, če ne bomo pa, da bo kot vesi štuka. Tako da, Matjaž, evo, en kamin za tvoja doprinos, ki si prišel, plus ostalo vse, ker si nam pomagal. In gledalci Radio Krka. Nahajamo se na enem pred čudovitih igrišč v novomeški okolici, to smo v krajevni skupnosti Drska, kjer že drugo leto pod novim vodstvom deluje športno društvo Drska, kjer prirejamo razne prireditve. S tem začeli smo z športnim dnem za vse krajane, kjer ga organiziramo v začetku junija.
Tam prirejamo različne igre, od košarke, nogometa, odbojke, pohoda za starejše, druženje mladih, tabornikov pod vodstvom naših mentorjev. Leto smo se odločili, da pač, kjer je zelo novo mesto košarkarsko barvano, spodbudimo in zbudimo turnir 5-5, kajti v celi Sloveniji vse posod so večina samo turnirji trojk, mi pa smo se odločili, da bi nekaj spremenili in smo organizirali turnir 5-5 zaenkrat. Kljub Trgatvi se je prijavilo 5 ekip, mislim, da je to ena lepa magična številka. Res, da se bodo pomerile ene najboljših ekip Novega mesta. Drugo leto pa vljudno vabljeni vsi iz okolice Novega mesta, da se nam pridružite in lep pozdrav Radio Krka in hvala za obisk.